Tako, zelo sem vesel, da z ozirom na to, da na tej regati sodelujemo že 3 leta. Kakšne komande ste pa na tej barki imeli, da je uspelo tretje mesto? Ja, gledali smo veter. Ta posadka je odlična, skiper je pa zamočen na štartu in tako je šlo do konca naprej. Peti,